Prva sopotnica. Ko vnesajo podatke, je fajn, da samo načilata tam zmes profita, oni steven. Drugi avto je speljal. Znam pa že to številka 3. Tako, z nami številka 4. Zdravniki so potrdili 86. Evo, nekaj put, idemo dalje, još jedan. Gremo naprej, z nami pa že številka 24. Domajnko Slavko, številka 25. Pri Andrej z avtomobilom Alfa Romeo, Spider 2.0, letnik tip. Tako srečno vožnjo številki 38. Evo, prva barva. Kao že ima tako... Gdje se će skopa